Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice na terenu. Ta trenutek sem na cesti Zmage, ki jo prenavljajo, vse veste. To je bila ta cesta, kjer je bil velik halo zaradi starih dreves, ki so jih vseeno na to prenovi podrli. Zdaj pa je tam velika težava za stanovalce, kajti cesta je razrita. Ob tem močnem dežju se je oblikovalo veliko blato in luže, zato sem ta trenutek tukaj s predstavnikom iz občine, gospodom Reharjem, in predstavnikom stanovalcev, gospodom Tibautom. Dobar dan. Prvo men besedo. Ja, gospod Tibaut, izvolite. Te oni čist drugo, gledajte, bilo je lepo vreme, bilo je super, bilo je vse, nobeni delo. Zdaj, ko je živo sranje, so se delati spravili. To je prvo moje vprašanje. Naj sproti odgovarja, ker te začne se navezovati pa mutiti. Dobro, jaz se strinjam, gospod Tibaut. Prvo, zakaj ko je lepo ni, zakaj ko je dež, zdaj so razkrampali se. Gospod Rehar, dober dan, kako odgovarjate? Lepo zdrav. Čute, ko je lepo vreme, je tudi lep promet. Tako se pravi, tako se reče, ne, v trgovini, če je lep promet, pomeni, da je gužva. Torej, hotel sem povedati, da je gužva na cesti. Težko je delati. Na cesti Zmage? Seveda, v lepem vremenu, ja. Dobro, to je nič točk, gremo dalje, drugo pa, ker to moraš biti notno, to rečeš, ne. Mislim, večja gužva je, ko je slabo vreme, ker vsi grejo z avti, noben ne gre peš, pa to je splošno znano, vse te butli. Ne, če bi drugo za slabo sploh, ali kaj bi? Ja, dajte, gospod Ivo, zdaj imate priložnost. Drugo je to, da prej smo normalno živeli v bloku. Čist normalno, kljub temu, da je bila vročina, pa si malo zaprl dol, ono, zdaj, ko so nam podrli dreve, sem dobil lišaje po hrbtu, v prvem štoku, tak mi žge noter, ko je brez davči, da mi ni, naša koža ni navajena. To so leta bile tu dreve, začitni znak ceste Zmage, zdaj sem to podrli in zdaj, jaz sem mehura doma, pa pol lišaje, pa tak dalje, kaj je s tem? Ja, gospod Rehar, z občine, ja. Ne spomnim se, kdaj je na zadnje sonce bilo. To bi bil prvi del odgovora, drugi del pa vse sem, samo dermatolog pa nisem. To mislite glede lišajev? Ja, mislim za začetek, mogoče bi s toto baby soleo, niveo ali kaj je probal, pa bo treba iti, če ne bo boljše, ne, k zdravniku. Butl. Dobro, zdaj pa tak, ja bi za njem vprašanje, zdaj pa nekaj povejo, pa naj on pove, če je to normalno. Čude, kaj ste vi videli mogoče včeraj, oziroma jaz imam na zadnje fotografije pa posnetke, kako smo mi tu pred blokom za dva dni imeli. Ja, res katastrofa. Ne, to ni, to je ono boj za preživetje. Survivor, to bi lahko z Amerike prišli, ne dajo na otok, ampak tu, v naši ulici. Pošli otroka, jaz malega v trgovino nismo poslati. Ne. Nisem ga upal. Glej, je premali, nekaj naraz sem že v njega vložil, zdaj da ga blato tu proguta. Ni šans. Stara od Fišera, mati, babica, Fišer tu v prtliču. Celo življenje nič ne dela, pa že zdaj na materini zizi. 42 let star, še stara v trgovino, hoji na mest njega, on tako skozi pred televizijo, staro požrlo. Samo toto platneno liletovo vrečko moje je vun gledala. Zadnj cajt je klaneček cukno za drugo, toto suho rokico, to je to. Stara ima že suho roko in to je težko vun vlečko, je vakum. Težko. Jaz sem se predstavljal, da moja Mitja not proguta, jaz bi ne ga ubil. Veš, zdaj neko je živ v razvoju, ne, zdaj bi res, mislim, ne, glej, ni to šala. Ja sam nisem upil trgovino, da tako povem. Prav, že nisem jedo. Gledajte, mi smo zdaj to, koliko se dalo, sanirali, skopali s Marka, tako da ta voda odtekla, malo boljše, zdaj pa tudi 3-4 mesece, pa da pa bi trpeli, ne? 3-4, ne? Do konca februara, ne? Oktober, november, december, januar, do sredine nekje. Aha, ugasni dol. Dobro, do naslednjič zdaj bo zabita resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.